Amnesty International je pozvala Varnostni svet Združenih narodov, naj Mjanmarju nemudoma naloži obvezen embargo na orožje. Seveda je takšno odločitev spodbudilo dogajanje v preteklem tednu, ko so mjanmarske oblasti nekako z neko močno vojaško navzočnostjo in pa množičnimi aretacijami se nekako na nek način spopadle z temi miroljubnimi protesti posameznikov za demokratične spremembe. Obenem je Amnesty pa tudi pozvala poglavitne dobavitelje orožja v Mjanmarju, to so zlasti Kitajska in Indija, pa tudi Rusija, Srbija, Ukrajina in pa države članice ASEANA, ne v bistvu prepovedo svojim podjetjem in pa državljanom neko posredno ali pa neposredno dobavo vojaške in varnostne opreme v Mjanmar. Torej, v četrtek je pa shod v podporo upornikom v Mjanmaru? Tako je. V Sloveniji, tako kot so v preteklih dneh in tedni tudi drugod po svetu, pripravlja slovenska sekcija Amnesty International Slovenije enourni shod, ta četrtek, 4. oktobra, ob 4. popoldne na Čevljarskem mostu v Ljubljani. Gre za miroljubni shod, s katerim bi zgolj želeli nekako izraziti našo podporo miroljubnim demonstracijam v Mjanmarju, do katerih seveda imajo ljudje v Mjanmarju vso pravico, da miroljubno izražajo svoje mnenje, pa seveda bi radi upozorili na to, da je žal ta država nekako znana po množičnih kršitvah človekovih pravic, recimo v zelo slabih razmerah v zaporu biva že dolgo časa 1160 političnih zapornikov, številne opozicijske osebnosti so v zaporu in so seveda zaporniki vesti. Seveda je nekako med najbolj znanimi Nobelova nagrajenka za mir Aung San Suu Kyi. Poleg tega so razširjene zunajsodne usmrtitve, mučenje, zatiranje svobode izražanja seveda, pa tudi prisilno delo in pa otroci vojaki.